Živjo, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Vdani prijatelj. Nekega jutra je stari stric iz rodu vodnih podgan ali pižmok potisnil glavo iz svoje luknje. Imel je svetle okrogle oči, trde sive brke in njegov rep je bil kakor lep kos črnega indijskega kavčuka. Po mlaki so plavale mlade račke, ki so bile do pikice podobne rumenim kanarčkom in njihova mati, ki je bila snežno bela in je imela v resnici rdeče noge, se je trudila, da bi jih naučila, kako je treba v vodi stati na glavi. Nikdar ne boste prišle v najboljšo družbo, če ne boste znali stati na glavi, jim je kar naprej govorila, ter jim zdaj pokazala, kako se te reči streže. Toda male račke se niso zmenile zanjo. Bile so še tako mlade, da niso razumele, kakšno korist imamo od tega, če smo sploh v družbi. Kako neubogljivi otroci, je vzkliknil stari pižmovec, prav zares zaslužijo, da bi utonile. Kaj pa še, je odvrnila raca, vsak začetek je težak. In starši ne smejo biti nikdar premalo potrpežljivi. Prav nobenega pojma nimam o čustvih staršev, je rekel pižmovec. Nisem družinski človek, še nikdar nisem bil poročen in niti nimam namena, da bi se kdaj poročil. Ljubezen je po svoje vsega vredna, toda prijateljstvo je neprimerno višje čustvo. Prav zares ne poznam na svetu nič bolj plemenitega, in tudi najbolj redkega, kakor je vdano prijateljstvo. Kakšne pa so, prosim, po vašem mnenju dolžnosti vdanega prijatelja? Je vprašal ščinkovec, ki je sedel na bližnji vrbi in je ujel ta pogovor. Da, prav to bi tudi jaz rada vedela, je rekla raca. In nato odplavala na drugi konec mlake ter se tam postavila na glavo, da bi svojim otrokom dala dober zgled. Kako neumno vprašanje, je rekel pižmovec, od svojega vdanega prijatelja bi seveda pričakoval, da mi bo vdan. In kaj bi mu vi nudili za njegovo vdanost? Je vprašal drobni ptiček, ki se je zibal na srebrni mladiki in krilil s perutničkami. Ne razumem te, je odgovoril pižmovec. Dovolite, da vam povem zgodbo prav o tem, je rekel ščinkavec. Ali je zgodba o meni? Je vprašal pižmovec. Če je o meni, potem jo bom poslušal, ker imam povesti nenavadno rad. Tudi vas se lahko tiče, je rekel ščinkavec. Spustil se je z mladike, sedel na breg in povedal zgodbo o vdanem prijatelju. Nekoč, je začel ščinkavec, je živel pošten, majhen kmet, ki mu je bilo ime Hans. Ali je bil zelo odličen človek, je vprašal pižmovec. Ne, je odgovoril ščinkavec. Mislim, da se ni odlikoval z ničemer, razen s svojim dobrim srcem in svojim smešnim, okroglim, dobrodušnim obrazom. Živel je v bajtici popolnoma sam, in je vsak dan delal na svojem vrtu. V vsej okolici ni bilo tako lepega vrta, kakor je bil njegov. V njem so rasle trobentice, vijolice in narcise, šmarnice in mačehe, zajčki in orlice, modre spominčice in bele marjetice. Tam so se razcvetele in cvetele krvavo rdeče in rumene vrtnice, beli in rdeči nageljčki, lilije in potonike, georgine in krizanteme. Cvetele so lepo po vrsti, kakor so se vrstili meseci. Cvetlica je na gredi sledila cvetlici, tako da si je človek lahko zmeraj napasel oči in se nadihal prijetnih vonjev. Mali Hans je imel kar nekaj prijateljev. Toda njegov najbolj vdani prijatelj je bil veliki mlinar Hugo.
Bogati mlinar je bil tako globoko vdan prijatelj malega Hansa, da ni nikdar šel mimo njegovega vrta, ne da bi se nagnil čez zid in natrgal velik šopek cvetja, snop dišečih zelišč ali pa si napolnil žepe slivami, češnjami, kadar je sadje dozorelo. Pravi prijatelji si morajo vse deliti, je govoril mlinar. Mali Hans pa je kimal in se smehljal, ter je bil zelo ponosen, da ima tako plemenitega prijatelja. Sosedom se je včasih zdelo čudno, ker bogati mlinar ni ničesar dal malemu Hansu v zameno, čeprav je imel v svojem mlinu spravljenih 100 vreč moke, 6 krav in veliko čredo ovac. Toda Hans si ni nikdar razbijal glave s temi stvarmi in sploh ni poznal večjega veselja, kakor poslušati mlinarja, ki je tako čudovito govoril o nesebičnosti resničnega prijateljstva. In tako je mali Hans delal in delal v svojem vrtu. Pomladi, poleti in jeseni je bil zelo srečen. Toda ko je prišla zima in ni imel ne sadja, ne rož, da bi jih nosil na trg, mu je precej huda predla zaradi mraza in lakote. Večkrat je bila vsa njegova večerja samo nekaj hrušk ali koščenih lešnikov. Po zimi je bil tudi zelo sam, ker ni mlinar nikdar prišel na obisk. Nobenega smisla nima, da bi hodil k Hansu na obisk, dokler je sneg, je mlinar govoril svoji ženi. Kadar so ljudje v nesreči, jih je treba pustiti pri miru, ne pa da jih nadlegujemo z obiski. Tako vsaj jaz mislim o prijateljstvu in prepričan sem, da imam prav. Počakal bom, da pride pomlad in potem ga obiščem. Takrat mi bo lahko dal košaro trobentic in to ga bo zelo razveselilo. Ti pa res zmeraj misliš na druge, je odgovorila žena, ki je sedela v svojem udobnem naslanjaču zraven ognjišča, ki so na njem gorela debela borova polena. Prav res zmeraj misliš na druge. Človeku je kar sladko pri srcu, kadar te posluša, kako govoriš o prijateljstvu. Popolnoma sem prepričana, da celo župnik ne bi znal povedati tako čudovitih stvari, kakor jih ti poveš, čeprav živi v hiši, ki ima 3 nadstropja in čeprav nosi zlat prstan na mezincu. Toda, ali ne bi mogli povabiti Hanska k nam, je rekel najmlajši mlinarjev sin. Če je ubogemu Hansku res hudo, bi mu dal polovico svojega zajtrka in bi mu pokazal svoje bele zajčke. Ti si mi pravi bedak, je vzkliknil mlinar. Prav res ne vem, kakšen smisel še ima, da te pošiljam v šolo. Vse kaže, da se nisi nič naučil. Pomisli, če bi prišel Hansek k nam in bi videl naše toplo ognjišče, našo dobro večerjo in našo majoliko rdečega vina, bi lahko postal nevoščljiv. Nevoščljivost pa je najstarejša stvar, ki pokvari značaj slehernega človeka. In jaz prav gotovo ne bom dovolil, da bi se pokvaril Hansov značaj. Njegov najboljši prijatelj sem. Zmeraj bom bedel nad njim in dobro skrbel, da ga ne bo nič zapeljalo v skušnjavo. Poleg tega pa bi Hansek, če bi prišel k nam, lahko prosil, naj mu dam nekaj moke na upanje, a tega nikakor ne bi mogel storiti. Moka je ena stvar, prijateljstvo pa druga. In teh dveh stvari ne smemo mešati. Vsaka beseda je drugače zapisana in zato ima tudi drugačen pomen. To pač lahko vsak razume. Kako lepo govoriš, je rekla mlinarjeva žena in si nalila poln kozarec kuhanega vina. Vse se mi kar v glavi vrti, tako je, kakor bi bila v cerkvi. Precej ljudi dela dobra dejanja, je odgovoril mlinar, toda redki znajo dobro govoriti, kar dokazuje, da je govoriti težje in zato tudi
imenitnejše. In pri tem se je strogo ozrl prek mize v svojega malega sina, ki ga je bilo tako sram, da je pobesil glavo, zardel in začel točiti solze v svoj čaj. Toda bil je še tako mlad, da mu tega ne smemo šteti v greh. Ali je to konec zgodbe? Je vprašal Pižmovec. Nikakor ne, je odgovoril Ščinkavec. To je šele začetek. Potem si pa zelo zaostal za našim časom, je rekel Pižmovec. Vsak dober pisatelj danes začne s koncem, nadaljuje z začetkom in zaključi sredino. Takšna je nova metoda. To sem zadnjič slišal iz ust kritika, ki se je z mladim fantom sprehajal okrog Mlake. Potem je govoril na dolgo in na široko in prepričan sem, da je moral imeti prav. Zakaj imel je modra očala in plešasto glavo? In kadarkoli je mladi mož kaj pripomnil, je zmeraj zamahnil z roko in rekel, pa, toda, prosim te, kar nadaljuj svojo zgodbo. Mlinar mi je neizmerno všeč. Tudi v meni so najlepša čustva vseh vrst, zato je med nama veliko razumevanje. No, je nadaljeval Ščinkavec, ki je poskakoval zdaj na levi, zdaj na desni nogi. Kakor hitro je bilo zime konec in so trobentice začele odpirati svoje bledorumene zvezdice, je mlinar rekel svoji ženi, da gre na obisk k malemu Hansu. Oh, kako imaš dobro srce, je vzdihnila žena. Zmeraj misliš na druge. Pa nikar ne pozabi vzeti s sabo velike košare za cvetje. Mlinar je železno verigo priklenil krila mlina na veter, ter se nato s košaro v roki spustil po griču. Dobro jutro, Hanzek, je rekel mlinar. Dobro jutro, je rekel Hans, ki se je naslanil na svojo lopato in se smejal od ušesa do ušesa. No, kako si kaj pretolkel zimo, je rekel mlinar. Oh, je zavzkliknil Hans, kako lepo je, da me vprašuješ o tem, zares lepo. No, kako bi rekel, trda mi je predla, trda. Toda zdaj je prišla pomlad in sem spet popolnoma srečen, pa tudi vse moje rože lepo rastejo. Hans, je rekel mlinar, po zimi sva se večkrat pogovarjali o tebi in premišljevali, kako ti kaj gre. To je bilo pa res lepo, je rekel Hans. Večkrat sem se bal, da ste pozabili name. Hans, je vzkliknil mlinar, presenečen sem, da tako govoriš, zakaj prijateljstvo se nikdar ne pozabi. Prav to je pri prijateljstvu najbolj čudovito. Toda bojim se, da ti ne razumeš lepote življenja. No, in mimo grede rečeno, kar lepe trobentice imaš. Prav res so lepe, je rekel Hans. In tvoja največja sreča je, da jih je precej. Nesel jih bom na trg in jih prodal županovi hčerki, da si na to odkupim samokolnico. Da si odkupiš samokolnico? Pa vendar ne misliš reči, da si jo prodal. To bi bila pa res neumnost. No, stvar je bila taka, je rekel Hans, da sem jo moral prodati. Zima je bila zame zelo trda in prav res nisem imel denarja, da bi si bil lahko kupil kruha. Tako sem najprej prodal srebrne gumbe svojega nedeljskega suknjiča, nato sem prodal srebrno verižico, potem svojo veliko pipo, naposled pa sem prodal tudi samokolnico. Toda zdaj bom vse odkupil. Hans, je rekel mlinar, dal ti bom svojo samokolnico. Res je, da ni več prida. Ena stranica ji manjka, pa tudi z njenim kolesom ni vse v redu. Toda kljub temu ti jo bom dal. Dobro vem, da je to zelo velikodušno in marsikdo bo mislil, da sem bedak, ker kar takole poklanjam samokolnico. Toda jaz nisem takšen, kakršni so drugi ljudje po tem svetu. Jaz mislim, da je velikodušnost bistvo prijateljstva. Poleg tega pa sem si kupil novo samokolnico.
Da, da, kar pomiri se, dal ti bom svojo samokolnico. Vi ste pa res velikodušni, je rekel mali Hans in njegov smešni, okrogli, dobrodušni obraz je ves zažarel od veselja. Samokolnico lahko popravim, ker imam desko pri hiši. Desko, je rekel mlinar, glej no, prav to potrebujem za streho na svojem skednju. Tam je precejšna luknja in moja koruza bo vlažna, če strehe ne zamašim. Kakšna sreča, da si omenil desko. Ali ni prav zanimivo, kako dobro dejanje zmeraj rodi drugo dobro dejanje? Jaz sem ti dal svojo samokolnico in ti mi boš zdaj dal svojo desko. Res je sicer, da je samokolnica neprimerno več vredna kakor deska, toda resnično prijateljstvo se nikdar ne ozira na takšne stvari. Prosim te, skoči takoj po desko, da se še danes lotim strehe na skednju. Seveda, je vzkliknil mali Hans in stekel v klonico ter privlekel desko. Deska ni posebno velika, je rekel mlinar, ko si jo je ogledal. In bojim se, da ko bom pokril luknjo na strehi, je ne bo nič ostalo, da bi ti lahko popravil samokolnico. Toda tega seveda nisem jaz skril. In zdaj, ko sem ti že poklonil svojo samokolnico, sem prepričan, da mi boš zameno rad dal nekaj rož. Tukaj je košara, pa le glej, da jo napolniš do vrha. Do vrha, je vzkliknil mali Hans nekoliko otožno, zakaj košara je bila zares velika. Dobro je vedel, da če jo napolni, mu ne bo ostalo cvetja za trg. On pa bi že tako rad rešil svoje srebrne gumbe. No, veš kaj, je odvrnil mlinar. Ker sem ti dal samokolnico, mislim, da res ni pretirano, če te prosim za nekaj trobentic. Nemara se motim, toda mislil sem, da resnično prijateljstvo ne sme poznati prav nobene sebičnosti. Moj dragi prijatelj, moj najboljši prijatelj, je vzkliknil mali Hans, z veseljem vam postrežem z vsem cvetjem, kar ga je v mojem vrtu. In verjemite mi, da mi je stokrat dražje vaše dobro mnenje o meni, kakor pa moji srebrni gumbi. In Hans je stekel, potrgal vse svoje lepe trobentice in napolnil mlinarjevo košaro. Zbogom, Hanzek, je rekel mlinar, te se napotil na okrebar po griču z desko na rami in veliko košaro v rokah. Zbogom, je rekel mali Hans in začel prav veselo vrteti lopato, ker je bil tako zadovoljen, da bo dobil samo ko je naslednji dan pribijal kozje parkeljce nad vežnimi vrati, je zaslišal mlinarjev glas, ki ga je klical z ceste. Skočil je z lestve, stekel po vrtu in pogledal čez zid. Na cesti je star mlinar z veliko vrečo na hrbtu. Dragi Hanzek, je rekel mlinar, ali bi lahko nesel namesto mene to vrečo moke na trg? Oh, zelo mi je žal, je rekel Hans, da danes imam dela čez glavo. Napeljati in privezati moram vse svoje ovijalke, zaliti vse rože in pokositi vso travo. No, veš kaj, je rekel mlinar, če pomislim, da ti bom dal svojo samokolnico, se mi zdi, da je precej neprijateljsko, ker mi nočeš ustreči. Oh, nikar ne govorite tega, je vzkliknil Hansek. Za ves svet ne bi hotel biti neprijateljski. Stekel je po svojo kapo in se takoj odmajal s težko vrečo na hrbtu. Dan je bil tako vroč in cesta tako nezaslišano prašna, da je bil Hans, še preden je prišel do 6. kilometrskega kamna, tako utrujen, da je moral sesti in se odpočiti. Toda kljub temu je pogumno nadaljeval pot in naposled prišel na trg. Ko je tam nekaj časa čakal, je moko zelo dobro prodal, ter se na to takoj napotil domov, ker se je bal, da bi ga, če bi se oziral, po noči lahko na poti napadli razbojniki.
Danes je bil pa res težek dan, si je mislil mali Hans, ko je legel v posteljo. Toda vesel sem, da mlinarju nisem odbil. Zakaj, on je moj najboljši prijatelj. Poleg tega pa mi bo dal tudi svojo samokolnico. Naslednje jutro je mlinar že zgodaj prišel po denar, ki ga je bil Hans izkupil za moko. Toda Hans je bil tako truden, da je bil še v postelji. Pri moji duši, je rekel mlinar, ti si pa res lenuh. Če pomislim, da ti bom dal svojo samokolnico, se mi zdi, da bi moral bolj pridno delati. Lenoba je velik greh in meni ni prav nič všeč, da bi bil kdorkoli od mojih prijateljev len in malomaren. Nikar mi ne zameri, če tako govorim s tabo. Kaj takega bi mi seveda niti v sanjah ne prišlo na misel, če ne bi bil moj prijatelj. Toda, kakšen naj bi bil sploh smisel prijateljstva, če človek ne bi smel odkrito povedati, kar misli? Vsak lahko govori sladke besede, skuša biti dopadljiv in priliznjen. Toda pravi prijatelj zmeraj pove kaj neprijetnega in mu ni prav nič mar, če s tem prizadane rano. Če je res pravi prijatelj, mu je pravzaprav celo ljubše, ker ve, da s tem dela samo dobro. Res mi je žal, je rekel mali Hans, ter si pomencal oči in potegnil z glave nočno čepico. Toda bil sem tako utrujen, da sem nameraval malce poležati in poslušati ptičje petje. Ali mi verjamete, da zmeraj lažje delam, če prej poslušam, kako ptice pojejo? No, to me veseli, je rekel mlinar in potrepljal malega Hansa po hrbtu, zato ker bi rad, da stopiš z mano k mlinu, kakor hitro se oblečeš in mi popraviš streho na skednju. Ubogi mali Hans je že komaj čakal, da se loti dela na svojem vrtu, zakaj njegove rože že 2 dni niso bile zalite. Toda mlinarju ni maral odbiti, ker je bil njegov najboljši prijatelj. Ali misliš, da bi bilo neprijateljsko, če bi povedal, da imam polne roke dela? Je vprašal s plašnim in tresočim se glasom. No, veš kaj, je odgovoril mlinar. Mislim, da res ne zahtevam preveč, če pomislim, da ti bom dal svojo samokolnico. Če pa seveda ne maraš ustreči, bom pa sam popravil. To pa nikakor ne, je vzkliknil mali Hans, skočil iz postelje, se oblekel in se odpravil k skrnju. Delal je ves dan do sončnega zahoda. Ob sončnem zahodu pa je prišel mlinar, da bi videl, kako mu gre delo izpod rok. No, Hanzek, ali še nisi prekril luknje na strehi? Je z veselim glasom zaklical mlinar. Prekril sem, je rekel mali Hans, ki se je spuščal po lestvi. Ah, je vzkliknil mlinar, ni slajšega dela, kakor je delo, ki ga opravimo za druge. Prav gotovo me je doletela velika sreča, ker vas lahko poslušam, je odgovoril mali Hans, ki je sedel in si začel brisati znojno čelo. Zares je to velika sreča, toda bojim se, da ne bom nikdar imel tako lepih misli, kakor jih imate vi. O, tudi k tebi bodo prišle, je rekel mlinar, samo bolj se moraš potruditi. Zdaj poznaš prijateljstvo samo v dejanju, toda prišel bo dan, ko boš spoznal tudi nauk o prijateljstvu. Ali res mislite, da bom? Je vprašal mali Hans. O tem ne dvomim, je odgovoril mlinar. Toda zdaj, ko si mi popravil streho, bo bolj pametno, če greš domov in se odpočiješ. Zakaj rad bi, da bi jutri odgnal v planino mojo čredo? Ubogi mali Hans je bil tako preplašen, da ni zinil niti besedice. Naslednje jutro je mlinar prignal čredo k njegovi bajti. In Hans se je napotil z njo v planino. Zamudil se je ves dan, da je prignal gor in se na to vrnil. A ko se je vrnil, je bil tako utrujen, da je zaspal na svojem stolu in se ni zbudil pred svetlim belim dnem.
kako lep dan bom danes preživel v svojem vrtu, si je rekel in šel takoj na delo. Toda bilo je že tako, da se sploh ni mogel ukvarjati s svojimi rožami. Zakaj njegov prijatelj je zmeraj prihajal k njemu ter ga pošiljal na dolga pota ali pa ga je klical k minu, da mu je pomagal? Ubogi mali Hans je bil včasih zelo zaskrbljen, ker se je bal, da bodo njegove rože mislile, da je pozabil na nje. Toda potolažil se je z mislijo, da je mlinar njegov najboljši prijatelj. Poleg tega pa mi bo dal svojo samokolnico, si je govoril, in to je dejanje čiste velikodušnosti. In tako je mali Hans delal za mlinarja, mlinar pa mu je pripovedoval čudovite stvari o prijateljstvu, ki si jih je Hans zapisoval ter po noči prebiral, ker je bil zelo priden učenec. No, pa se je zgodilo, da je nekega večera, ko je mali Hans sedel pri svojem ognjišču, glasno potrkalo na vrata. Bila je zelo divja noč. Vihar je pihal in tulil okrog hiše tako strahotno, da je Hans najprej pomislil, da je samo burja stresla vrata. Toda potrkalo je še enkrat in nato še enkrat in zmeraj glasneje. To bo nesrečni popotnik, je rekel Hans in stekel k vratom. Pred vrati je stal mlinar z lučjo v levici in veliko gorjača v desnici. Dragi Hanzek, je vzkliknil mlinar, v strašni stiski sem. Moj mali fantek je padel z lestve in se potolkol in zdaj moram po zdravnika. Toda zdravnik stanuje tako daleč in noč je tako strašna, pa mi je prišlo na misel, da bi bilo bolje, če bi namesto mene šel tipon. Saj veš, da ti bom dal samokolnico. In potem takem bi bilo samo pošteno, da se mi z nečim oddolžiš. Seveda, je vzkliknil mali Hans, res štejem v čas, da ste prišli k meni in takoj bom krenil na pot. Toda posoditi mi morate svojo luč, ker je noč tako temna in se bojim, da bi se zvrnil v jarek. Zelo mi je žal, je odvrnil mlinar, toda to je moja nova luč. Pomisli, kakšna izguba bi bila zame, če bi se ji kaj zgodilo. No, pa naj bo. Tudi brez nje bom opravil, je rekel mali Hans. Snel z žeblja svoj velik kožuh in svojo toplo rdečo kučmo, si jo ovil okrog vratu ruto in krenil na pot. Bilo je strašno neurje. Noč je bila tako temna, da je videl komaj ped pred svojim nosom. In veter je bil tako močan, da se je komaj držal na nogah. Toda kljub temu je bil tako pogumen, da je po 3 urah hoje prišel do zdravnikove hiše in potrkal na vrata. Kdo pa je? Je zakričal zdravnik, ki je potisnil glavo skozi okno spalnice. Mali Hans, doktor. Kaj pa bi rad, Hanzek? Mlinarjev sin je padel z lestve in se potolkal in mlinar prosi, da bi takoj prišli. Prav, je rekel zdravnik. Ukazal je osedlati svojega konja, obul je velike škornje, pograbil svetilko, prišel po stopnicah in odjahal proti mlinarjevemu domu. Mali Hans se je opotekal za njim. Toda nevihta je bila vedno hujša. Lilo je kakor iz škafa in mali Hans ni več videl, kot hodi in tudi ni mogel držati koraka s konjem. Naposled je zgrešil pot in zašel v močvirje, ki je bilo zelo nevarno, ker je bilo tam nešteto globokih jam. In tam je ubogi mali Hans utonil. Naslednji dan so kozji pastirji našli njegovo truplo, ki je plavalo na veliki mlaki in ga prinesli k njegovi bajti. Vsi so šli k pogrebu malega Hansa, ker je bil tako priljubljen. In mlinar je hodil prvi za krsto. Ker sem bil njegov najboljši prijatelj, je rekel mlinar,
je pač prav, da sem prvi za krsto. In tako je v črni suknji korakal na čelo dolgega pogrebnega sprevoda, ter si v presledkih z velikim žepnim robcem otiral oči. Mali Hans je za vsakega izmed nas velika izguba, je po pogrebu rekel kovač, ko so udobno sedeli v gostilni, pili dišeče kuhano vino in jedli kolače. Zame vsekakor zelo velika izguba, je odgovoril mlinar. Glejte, skoraj sem mu bil dal svojo samokolnico, zdaj pa ne vem, kaj naj z njo. Doma mi je res na poto. Polomljena pa je že tako, da ne bi dobil za njo niti prebite pare. Presneto se bom pazil, da bi še kdaj kaj poklanjal. Človek samo trpi, če je veliko dušen. No, je po dolgem premoru rekel pižmovec. Kaj? To je konec, je rekel ščinkavec. Toda kaj je bilo z mlinarjem, je vprašal pižmovec. Oh, tega pa res ne vem, je odgovoril ščinkavec. In prav dobro vem, da me to prav nič ne zanima. Potem takem je popolnoma jasno, da v tvojem značaju ni prav nobenega sočutja, je rekel pižmovec. Zdi se mi, da nisi prav dobro razumel nauka te zgodbe, je pripomnil ščinkavec. Česa nisem razumel, je zavriščal pižmovec. Nauka. Hočeš reči, da je v tej zgodbi nauk? Seveda je, je rekel ščinkavec. No, veš kaj, je rekel pižmovec zelo jeznim glasom. Zdi se mi, da bi mi moral to prej povedati. Če bi mi bil prej povedal, bi te gotovo ne poslušal. Rekel bi bil, ha, kakor je rekel kritik. No, kljub temu pa lahko rečem zdaj. In je za vsem svojim vreščečim glasom zakričal, ha, zamahnil z repom in se vrnil v svojo luknjo. No, kako ti je kaj všeč ta vodni pižmovec, je vprašala raca, ki je pričefotala nekaj minut kasneje. Se ima kar precej dobrih lastnosti, toda kar se mene tiče, imam materinska čustva in zato ne morem nikdar gledati zakrknjenega samca, ne da bi mi prišle solze v oči. Bojim se, da sem ga najbrž dolgočasil, je rekel ščinkavec. Stvar je namreč taka, da sem mu povedal zgodbo z naukom. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si in najti.